prepoved. To je tisto, kar je seveda najbolj občutljivo v Sloveniji, tudi relativno redko, zaenkrat. Predvsem v posameznih primerih, kjer minister za zdravje v skladu s svojimi pooblastili oceni, da bi neka prireditev lahko ogrožala javno zdravje. To je seveda zelo redko, lahko bi se zgodilo v recimo kakšna pandemija, da bi se pojavila in bi seveda minister za zdravje ocenil, da neka prireditev, kjer bi bilo, ne vem, 10.000 ljudi, lahko škoduje zaradi prenosa bolezni ali pa česa podobnega. Pravim, zelo redko, pa vendar je prav, da to napovemo.